živjo. O, pozdravljen, živjo. Jaz sem vas zmotil, kaj počnete tole? Evo, trenutno smo lih pri upravilu ličkanje v koruze, te starodavne sorte, trdinke. Tale malo posebno, ne? Take koruze redko, ki še srečamo. Ja, to pa res, ja. To je posebna sorta slovenska avtohtona, katera v bistvu je osen rednica. Ta trdinka prav namenska bolj za zdrob, za predelavo. Mislim, res, to je poseben zdrob, iz tega bomo pozneje moko zmleli oziroma zdrob naredili. Čisto drugi poseben zdrob pride ven. Posebnost je tudi recimo v samem storžu od hibrida, se tudi potem vidi, hibrid je v bistvu rdeči storž, to je beli. Tako da je to. Dejansko mi sejamo na kmetiji samo to koruzo. Je to torej sortna koruza? Drži, točno to. To je sortna koruza. Domača, doma predelana, mi doma v bistvu tudi se sojo posejamo tudi. Ne? Tako da je res 100% ekološka, tudi pa domača. Veliko pomagaš na kmetiji, kaj te počneš? Vozim traktor, viličar, melem moko, punim olje, moko pakiram. Kaj pa najraje počneš? Kaj te najbolj ljubi? Vozim naš novi traktor. Aha, ja, se mi je kar zdelo. Ja, fantje smo ponavadi mahneni na mehanizacijo. Kaj boš pa kaj v prihodnje? Kaj se vidi sebe na kmetiji? Boš tukaj pomagal v družini ali kaj te veseli? Kaj misliš, da boš šel študirati? Kmetijsko, tako kot ate, ali pa tudi za les me zanima. Aha, več stvari te zanima. Ja, kaj pa tebe? Ti si pa zdaj že najbrž že kar naprej v šoli. Kaj počneš? Ne, 9. Sem še zdaj. Aha. Samo sem šla van, da ekonomijo dala. Ekonomija me veseli. Te veseli, da boš ja. Potem tudi ekonomski... Ja, da boš ekonomski vidik kmetije znala pelat, ne? Tako, kaj je tržilo. Naprej pomagati in on tržiti, pa tako naprej. Ker vemo, da na kmetiji moramo tudi preživeti, ne samo živeti. Tako, točno tako, ja. To pa je res, ja. Jansko. Koruza vemo, da je zelo zahtevna kultura. Sploh te hibridi, ki so, potrebujejo ogromno umetnih gnojil, ogromno enega škropiva. Pri tej stari sorti pa najbrž to se odpade. Ja, to je res, ni tako zahtevno, je v bistvu seveda ni takega predelka kot pre one, v bistvu no, tudi na večji razmak se seja, ampak tisto pa se, če daš nekaj organskih gnojil, v bistvu te zrase, ni to tako srečen taki predelek, ampak toliko za domač, mislim, za našo, za predelavo je dovolj, ne, toliko predelaš. Veš pa, da mošte te res, je tudi mi radi vedno te tudi koruzo pečemo, da je tisti čas za peč, je to veš, kaj mošte prav, kaj veš, koruzo ješ tisto, ker je res dobra ja. za človeka, ne, kaj ni nekaj špricana. Tako da to je to, v bistvu se to, tako se da se predelati tudi, no. Mi smo bili na začetku tudi tako skeptični, jaz seveda ni, da smo šli v prehod v ekološko kmetovanje, sem se odločil predvsem oče, ki je že prej kmetoval tudi, je pač bil mnenja, ka se ne da predelati koruze v ekološkem kmetovanju, ampak se da, v zastrajnistu je res, ka treba veliko krat iti tudi medvrstno kupovati noter, pa tudi tako je predvsem, kaj je potrebno oziroma kaj je pomembno tudi, pri sami setvi, prav vsem, kaj moraš malo vedeti, kdaj greš sejati, kaj ne sejaš, pač v pravilnih pogojih, kaj posejaš koruzo, pa pravilno zemlja mora biti pripravljena tudi, ne. Ja, v bistvu obujamo tista znanja, ki smo jih mogoče... Tako, seveda, in to oče moj ima in te v bistvu zate sodelujemo lahko na ta način, kaj v bistvu te probaš predelati, kaj se da. Ja, pa res, kaj s časih tudi kaj spodleti, moraš pač biti tudi na to pripravljeno. Ja, na napakah se največ na napakah se naučimo, tako, da to drži. Vi ste že zelo pridni, vidim, da tole koruza počas gre proti koncu. Ja. Kaj bomo sedaj storili s to koruzo? Zakaj bo? Tako, to koruzo bomo zdaj v bistvu dali notri v mlin, mlin na kamen in bomo v bistvu zmleli moko pa zdrob. Ne, dobili bomo zdrob in moko, tako da bomo te pozneje še lahko skuhali zdrob, ko bomo ga poskusili. Polenta torej? Polenta, drži, tako, polenta. Kmetija Poldov, katera sega zgodovina nazaj v letu 1875. Takrat smo v bistvu tukaj kmetovali na 13 hektarjah, kar je bilo kar sorazmerno veliko za tisti čas. Pozneje kmetoval naprej dedek in moja babica sta v bistvu bila prevzemnika naslednja in da se tudi kmetovala naprej do mojega očeta, katerega je on začel z govedorejsko kmetijo leta 1977. Je bil vse do leta 1999 smo imeli govedorejsko kmetijo in poljedelsko, leta 1999 pa smo v bistvu se preusmerili v
prašičarejsko kmetijo. Na 24 hektarjih kmetijskih površin in vse do leta 2018. Naša kmetija leži ob reki Muri, v Prlekiji, voz Vučija vas, zraven izvoza avtocestnega Vučija vas v občini Križevci pri Ljutomeru. Leta 2011 sem bil mladi prevzemnik oziroma sem prevzel kmetijo in sem v bistvu očetu pomagal vse do leta 2018 konvencionalno kmetovati na kmetije z intenzivno prašičarejo in poljedelstvom. Sporedno sem bil tudi v službi, v gospodarstvu. Tistega leta sem si je bilo pač se potrebno odločiti, ali v službo naprej hoditi, ali pa doma malo kmetovanje opustiti, oziroma več ne tako intenzivno, ker enostavno je bilo vedno več vseh upravil, vedno več dela. Ne? Tako sem te v bistvu leta 2018 službo pustil in se doma zaposlil na kmetiji. Konec leta 2017 smo šli v ekološko kmetovanje z celotno kmetijo. Ko s ponosom rečem, da smo v leta 2020 dobili ekološki certifikat, ko smo v bistvu zdaj ekološka kmetija. Tu, kjer smo imeli prašiče, večje hleve, smo v bistvu naredili v predelovalne prostore, v skladišče, prostor, kjer imamo mlin, prostor tukaj, kjer smo zdaj v trgovinici in pakirni center, pa hladilnico, smo pač vse predelali. Trenutno na kmetiji obdelujemo 30 hektarjev kmetijskih površin. Vse površine so ekološke seveda. Predelujemo različne žita, kot so pšenica, pira, oves, rž, kamut, ječmen, še proso, ajda, še več se najde. Žita vse predelujemo te pozneje v moke, v kaše, v zdrobe, testenine imamo tudi svoje ekološke. V doli imamo na naši kmetiji bučna olja, pražena oziroma hladno stiskana, potem sončnično olje, nerafinirano oziroma hladno stiskano, laneno olje, hladno stiskano in konopljeno olje. Hladno stiskano olje stiskamo doma, na svojo stiskalnico, pražena oziroma tradicionalno stiskana, vroče stiskana pa delamo v kooperaciji. Tako, zdaj smo koruzo zličkali, zdaj pa še pripravimo mlin za mletje. Se pravi, moramo pripraviti ustrezna sita. Namo v bistvu imamo tu mlin na kamen, s katerim tudi različna sita. V bistvu ka lahko melješ tri različne grobosti. Prvo sito, drugo, tretjo, tako v bistvu sejaš moko, no, tako smo rekli. Tako bom zdaj dal tole sito ven, bom dotr dal sito za moko. Prvo, da šla sito za moko noter. Naslednja bo šla za polento. Se pravi, polenta je pred nas malenkost bolj fino mleta, malo bolj fino mleti zdrob, tako imenovani. Zadnjo sito pa je zdrob, to pa je grobo mleti. Tako v bistvu mi imamo v bistvu v ponudbi dva tipa polente, fino mleti in grobo mleti. To bomo dali gor. Takole. Sjemlinje presita so pripravljena. Damo še vreče gor, kje bo moka šla, vem. Oziroma polenta in zdrob, pa smo pripravljeni za mletje. Mlin ima v bistvu kapacitete nekje, ta mlin naš ima kapacitete nekje okrog 80 do 100 kg na uro. Mislim, imamo tako narejeno, mi mlinka se vsa žita še pred mletjem enkrat očistijo, zato je tudi narejeno gorenje čistilec oziroma loščilec in direktno notri žita padajo v notri padajo žita v mlin, očiščena, še enkrat očistimo pred skladiščenjem. Veliko pač damo poudarka na kakovost in čistočo celotnega postopka, mislim, vse na kmetiji v bistvu. No. Od same pridelave, predelave, pa tudi do okolja. Tako zdaj imamo nasuli notri to koruzo trdinko, katero smo zluščili. To je v bistvu, kako sem že rekel, mlin na kamen. So v bistvu dva kamna, premera 700, s katerima v bistvu uravnavaš tudi grobost moke. V bistvu je dva bolj, dva skupaj stisneš bolje fina moka. Kaj je prednost predvsem pri mlinu na kamen je to, da se v bistvu počasi moka melje, ne pride do pregrevanja same moke in je res tisti starodavni način mletja moke. Zdaj v bistvu bomo zmleli to, kako smo rekli, z te moke, oziroma z te koruze trdinke, osem rednice, moko. Potem bomo dobili v naslednjem taktu bomo dobili polento in zdrob.
To je res posebna, bistvu posebna vrsta zdroba, pa polente in moke. Bistvu zdrob se tudi ne rabi dolgo kuhati, veliko ljudi me vpraša, če se kako dolgo se to kuha. Ne? Ampak se zelo hitro skuha zdrob tudi, enostavno in je tudi res prvorazrednega okusa. No? Saj, stranke so ful navdušene nad našim zdrobom, ki je res poseben in mu rekel, tega zdroba iz te koruze ne moreš dobiti v nekih trgovskih centrih. Taka bolj redka koruza no, na tržišču. Evo, prižgemo mlin oziroma sito. Odpremo. Z tem valjom v bistvu tukaj reguliramo hitrost mleta, oziroma koliko koruze pade noter v sam mlin. Oziroma na sam kamen, koliko jo meljemo. No? Tu pa imamo zdaj grobost, oziroma kako sem prej omenil, v bistvu grobost moke štelamo, kamna zdaj stiskujem s tem skupaj. Bolj ga dan, bolj ga zategnem, bolj je v bistvu fina moka. Zdaj glede kapacitete, koruza v bistvu zmeljamo nekje 60 kg na uro, ki gre malo počasneje, v bistvu kako koruza tata dinka naša je res trda in moreš zelo počasi mleti. Ki v nasprotnem primeru se pregreva in je ni ok. Tako, recimo kako polno vredno piro, kdaj meljemo, ali pa kako drugo žito, tisto pa ima tudi kapacitete nekje do 100 kg. Pač odvisno, od katero žito meljemo. Meljemo v bistvu vse kulture na našem mlinu, vse, kjere predelujemo, trenutno jih predelujemo 15, oziroma vse jih ne meljemo, da so tudi med drugimi oljnice. Je pa res, kaj se mlin vedno po vsakem mletju generalno očisti, ko se v bistvu te skani nekšnih sledi od prejšnjega mletja. V bistvu se zdaj tu vidi, kak moka v bistvu se preseja oziroma zrob, kak gre ven. Ne? V bistvu mi meljamo sproti moke, dvakrat na mesec, čas je tudi trikrat in so res vedno sveže moke. Ki pri mokah je pač pomembno, kaj je sveža. Po vsej teoriji oziroma kakorkoli, do 4 mesecev še je v redu, kaj pa je že več, pa moka zgubi več ali manj hranilne vrednosti in več ni tako kakovostno. Zato pa pravim, mi res veliko damo podavka na to, da sproti meljamo pa ravno tako tudi, kot se ne omenil, na čistoče. Zdaj tukaj evo, bomo zdaj že zmleto koruzo, ekološko koruzna moka. Prav, če vidimo, to tudi je takšne posebne lepe rumene barve, res je to prava koruza domača, no, moka. Tu imamo polento, bolj fino mleta, mogoče za otroke tudi bolj primerna, kaj ni ta grobo mleta, no. Tukaj pa še imamo zdrob, se pravi zdrob pa je v bistvu bolj grobo mlet, tu pa za nas odrasle pa za bilo kaj tudi čudovita, recimo kaka zlevanka se naredi, žgance, bilo kaj, no. Tukaj pa še imamo ta ostanek od našega mletja. To pa v bistvu mi vse porabimo doma na kmetiji. Še pojejo naši pršiči oziroma kokoši. Tako da v bistvu nimamo nič odpada. No. Vse porabi doma. Tako, zdaj smo fino zmleli. Še zdaj tukaj koruzna moka. Res čudovite rumene barve. In to, če okusiš, v bistvu noro zadovoljen. Pa še pogledamo polento koruzno. Se pravi, smo rekli fino, bolj malenko s fino mleta. Za otroke, itd. Se pravi, koruzni zdrob. To pa je v bistvu bolj grobi in je tudi to ne, od njega. Zmesi tudi kako je... To je tudi normalno pri tem zdrobu, v bistvu, ko so take črni delčke noter. To je noter tudi koruze, v bistvu. Zdaj pa še nagrabim. Dam mojim neklinam, oziroma ženska našem doma, kaj še fino posilce lahko upravili. Imamo zdaj polento, malinko z bolj fino mleta.
Tako da, ženske prihajam.